Moja babica je rekla, da za vsak posajen krompir jih mora zrasteti najmanj 7. Takrat so bili to verjetno drugi časi. Krompir se je sadil zaradi tega, ker je predstavljal res temeljno zelenjavo oziroma škrobnato osnovo za ozimnico. Danes pa na manjših vrtovih krompir ne vzgajamo zato, da bomo imeli bujno ozimnico, še vedno pa ga lahko na zelo mali površini pridelamo veliko. In v tem videu bi rad predstavil tako svoje mnenje o krompirju na vrtovih. Ko se vozim z avtom po Sloveniji, opazim, da je zelo veliko vrtov zasejenih s krompirjem. Tako od oka bi rekel, da 1/4 površine vrtov predstavlja krompir. Po moje s tem ni nič narobe. Krompir je res zelo enostaven za vzgojo in predstavlja kar tak konkreten vir pridelka. Pri nama na vrtu Bilja pa je krompir od vseh teh 18 stalnih zelenjavnih gred prisoten samo na 2 gredah. In tole, kar je pred mano, v teh 3 gajbicah, je pridelek iz samo ene grede. Vse te gajbice sem stehtal in vse skupaj je torej iz ene grede, kjer je raslo 35 rastlin, torej 35 krompirjev je bilo posajenih na to gredo. Vse skupaj pridelek malo več kot 45 kilogramov. To je zelo veliko. Treba še tu dodati, da je bila še ena greda zasajena. Tam žal pridelka na tak način nisem meril, ker smo ga s Tjašo pobirala sproti. To pomeni tisto malo za mladega že konec meseca maja. Ampak če bi ga pustila do recimo zdaj, bi tudi tam bil identičen pridelek. Torej vse skupaj lahko rečem nekje 90 kilogramov. To je zelo veliko. Seveda je vse odvisno od sorte, kjer krompirje imamo. Nekateri imajo večje gomolje, drugi manjše. Ampak v osnovi ideja tukaj je, da lahko res na zelo mali površini mi pridelamo dovolj krompirja za to poletno porabo, da ga mladega spečemo in si ga privoščimo tisti res za lušt, ta prvi, ko je krompir. In pa tudi, da ostane mičken več za jesen, mogoče pa tudi za ozimnico. Danes je 1. julij in krompir je malo prehitro pobran tudi za to klasično ozimnico. Ta lupina na gomolju še ni dovolj trda, suha, ni se dovolj debelila, ker trša, ko je lupina, bolje se tudi krompir skladišči. Zakaj pa tako hitro pobran? Je pa predvsem zaradi tega, da se površina, kjer je zdaj rastel krompir, izkoristi za nove rastline. Tudi to bi rad izpostavil, zaradi tega, ker velikokrat za pobranim krompirjem ostanejo vrtovi prazni. Vrtnarji so mogoče malo brez idej, kaj bi sploh posadili za krompirjem, pa obstaja zelo veliko zelenjave, kjer jo lahko posadimo. V temle primeru je za krompirjem zdaj še isti dan bil presajen brokoli. In tako bo ta ena greda dala celo 2 pridelka v eni sezoni. Pa povedal bi še eno stvar, eno posebnost, kak na vrtu, ki se ne prekopava, sadi krompir. Sadi se ga zelo plitko, tako da je sam par centimetrov pokrit s kompostom in se ga kasneje, to pomeni konec aprila, začetku maja, usipa z zastirko. Mi smo to predvsem delala s slamo ali pa s travnim odkosom. Usipa ga se v osnovi samo zaradi tega, da ne postane krompir zelen. In na tak način je tudi pridelek veliko prej in imamo tudi več časa, da zasadimo katerokoli rastlino še potem za jesenski pridelek. Tole gre zdaj z mano v klet in bo osnova za mene pa za Tjašo, da ga bomo jedla, mislim, da kar tam nekje do konca leta, nekje do decembra. Če bi pa želela imeti tisto klasično slovensko ozimnico, bi pa krompir definitivno rastel na večji površini, ne pa na vrtu, kjer si sam osebno želim več pisane in bolj barvite zelenjave. Pa še to sem pozabil. Cel postopek, kako smo pobrali s Tjašo krompir, smo tudi v celoti posnela in tam se ful lepo vidi,
Na tak način posajen krompir ful enostavno pobirati. Kar z rokami, brez motike. Z motiko zmeri lahko zasekaš noter v krompir. Tukaj pa, ker so tudi pridelki zelo plitko, kot odstranimo zastirko stran, ga je tudi zelo enostavno pobirati.